Daj. Planinski vesnik, letnik 1951, stran pa 222, in sicer konec članka oziroma opisa plezanja našem vrednem smeri oziroma ponovitve, prve ponovitve z varianto, in sicer opisuje alpinist Marjan Perko, plezal je takrat skupaj s civilom Debeljakom. In zaključek tega članka je takole. Smer nemškega plezalca se razlikuje po svoji težavnosti tem, ker ima najtežje mesto v zgornji tretjini. Naša pa ima najtežje mesto v sredini. Značilno za varianto je prosto plezanje, to da ima boljše varovališča kot našem brega. Varianti bi prisodili na vsak način večjo težavnost, kar pa naj potrdijo še ponavljavci.